nedeljsko popovdne. Kamin se hladi. Bavtki počivamo. Poglejte, če se postavil za ženo 40 let mlaj in prvič v hribah tudi roža, v kompletu mlaj in roža, to nikoli še ni bilo. Nikoli v hribah, prvič pri bavtku, roža, če vedno, to je orhideja. Poglejte, mlaj 12 metrov, to je pri bavtku, opa, pa to je neverjetno. Samo poglejte, roža, pri 5 metrov roža, to je edini, opa, vidite, mlaj, opa. Sidiš naprej pri bavtku, gdje vam pokažem, pa je žena dobila za jelko, čisto pravo jelko, ko se bo spomlad usadlo, zraste pa v optimalnih pogojah do 60 metrov jelka, spomlad bomo usadli na lepo mesto in da bo rasla v nebo. Pri bavtku, pa se vidimo še naprej, opa, ali pa zame, se res gleda, pri bavtku, opa.